Možganska kap je izguba možganskih funkcij zaradi motnje v prekrvavitvi možganov. V Sloveniji vsako leto prizadene okoli 4000 ljudi. Približno 50% jih umre. Grom, to so tisti opozorilni znaki, ki jih moramo poznati. Kaj je G? Grom, G, govor. Se pravi, oseba, ki je doživela možgansko kap, lahko težko govori, lahko sploh nič ne govori, lahko pa govori nepovezano, ampak ne pove dobenega smisla. Se pravi, G. Prvo je prizadet govor. G, G, grom. R sledi roka. Če prije do možganske kapi, je polovica telesa ohromela. In kaj naredite? Rečete, prosim, dvigni roko. Če roka ne gre, pomeni, da je nekaj s to roko narobe. Se pravi, da je lahko tudi že možganska kap. Sploh, če je že prizadet govor. Gr, o, o, obraz. Se pravi, kaj naredite? Poveste, naguba je čelo. Vidiš, da polovica čela ne more nagubati. Potem reči, zapri oči. Ne more na eni strani zapreti oči. Lahko reče, zažvižgaj. Ne gre. Ali pa pokaži zobe, vidiš, da je ustnik povešen. Se pravi, o, obraz in pa seveda zadnja stvar, m, mudi se, oziroma minuta. Zakaj se mudi? Zato, ker tudi pri možganski kapi lahko pomagaš. Če gre za strdek, se pravi, da za to, da se zamaši žila v samih možganih, sedaj obstajajo zdravila, ki raztapljajo strdke, oziroma vse te strdke lahko tudi fizično raztopijo, ampak se mudi. To moraš narediti, sploh zdravilo dati za raztapljanje strdke znotraj štirih ur in pol. Petnajst odstotkov ljudi možgansko kap preživi brez posledic. 55% jih postane lažjih invalidov. Približno 10% jih postane zmernih invalidov in okoli 20% jih konča s težjo obliko invalidnosti. Zgodi se nenadno brez predhodnih znakov in lahko doleti vsakogar. Velik dejavnik za možgansko kap sta nezdrav življenjski slog in stres. Ko ugotoviš, da gre pri bolniku za možgansko kap, takoj pokličeš 112, ne naložiš ga v avto, ne pelješ ga zdravniku, ker se lahko vmesno stanje poslabša, ves čas ga nadzoruješ, se pravi spremljaš vitalne parametre, se pravi dihanje, odzivnost, v primeru, da postane neodziven in ne diha, prične z oživljanjem. Thank you.
času epidemije COVID-a, rekel, naše delo malo drugačno in sicer pri vsakemu pacijentu, ki ga oskrbujemo in pri katerem obstaja seveda sum, da je okužen s COVID-19 oziroma ali pa če je že pač pozitivna okužba, se moramo seveda dodatno zaščititi. Ta, rekel, dodatna zaščita pa vključuje zaščitno kapo, zaščitni plašč, zaščitno masko oziroma celobrazno masko in pa dvojni sloj zaščitnih rokavic, kateri uporabljamo pri delu s takim pacientom. Zdaj, rekel, za nas spremeni tudi to, da se podaljša čas intervencije, ne, se pravi, ker se moramo mi obleči v to zaščitno opremo oziroma obleko. In pa seveda samo delo je, bom rekel, teže, ker je potem zaščitnim plaščom precej vroče. Očala se nam rosijo, tako da včasih je tudi vidno polje slabše. Tako da, bom rekel, na splošno se naše delo je pač veliko bolj zahtevno kot sicer. V dispečerskem centru že vzamejo, bom rekel, COVID anamnezo, a ne, pri vsakem bolniku oziroma pacientu, ki kliče. Tako da v bistvu dobimo neko prvo informacijo o temu, ali gre pri pacientu za sum na okužbo oziroma na možnost okužbe, že iz njihove strani. Je pa seveda pač zelo važno, da se pri vsakem bolniku in pacientu ustrezno zaščitimo. A ne? Se pravi, zaščitimo se pa s tem, da nosimo ves čas masko, ustrezno nameščeno, uporaba rukavic, redno razkuževanje, umivanje rok, če se le da držanje neke socialne distance in pa če stanje bolnika to dopušča, da tudi njemu namestimo obrazno masko. Če je ogroženo življenje, če na primer pride do zastoja srca, dihanja ali do krvavitve, je potrebno takojšnje ukrepanje. Do prihoda reševalcev lahko mine tudi več kot 10 minut. Za uspešno oživljanje imamo torej slabih 10 minut, vendar z vsako minuto izgubimo 10% možnosti za preživetje. Nuditi prvo pomoč oškodovancem na kraju nesreče je plemenito dejanje, vendar le, če ga znamo. Lahko pa se tega naučimo na tečajih prve pomoči Rdečega križa Slovenije.